Gospa Roviša, povejte nam kaj o sebi. Kje ste bila rojena, malo šoli, družini? Bila sem v Ljubljani Moste, Zaloška cesta Pedersvet. Tako je bilo včasih, pa so spremenili, je bila 80, zdaj pa nič ne vem. In starši niso, sta že oba umrla, oče in mama. Ne? Oče je, je bil pa v splošni bolnici za mizarja. Aha. Ja, je pa tam delal. Vi ste hodila na meščansko šolo v Ljubljani? Sem hodila k uršulinkam. O, povejte, kako je bilo pri uršulinkah med vojnama. Kako je potekal pouk? Kakšne spomine imate? Zelo lepe spomine. Lepo je bilo. Zaveš lepo. To je dekliška šola, ne? Ja. Aha, ja. Sem že v prvi razred hodila iz Most v uršulinkam. Peš? To prvo leto sem se vozila s tramvajem, ja. Potem sem pa hodila peš. Vsak dan? Vsak dan, ja. Kar dolga pot, ne? Ja. A je bila to kvalitetna šola, so bile strogi? Zelo dobra. Dobra, res dobra, ja. Ste dobile dobro podlago, ne? Ja. Kaj pa potem po končani šoli? Poli sem še dve gimnazije tam naredila. Aha. Potem tretja je pa niso več pustali. Potem so pa ukinali so, potem sem šla pa na Poljane, sem pa na Poljane hodila. Na Poljansko gimnazijo? Ja. Mhm. To je bilo še pred vojno, ne? Ja, še pred vojno. Kakšne imate spomine na tisti čas? Lepe, ja. Vas je bilo veliko otrok v upr hiši? No, štiri, pravzaprav, z dva sva rasla. Še eden je poli, jaz sem bila 10 let, ko je bil še ta četrti. Rojen, čakajte, prva sem bila jaz, potem je bil fantiček, pa je bil star 5 mesecev, ki je umrl. Pa je bil še, ta je umrl pred 3 leti v Ljubljani. Potem je bil pa še en fant, tisti je bil 10 let mlajši od mene, tisti je umrl pa 45. leta, ko se je igral z italijanskim, s pokrovom od italijanske granate. Pa je imel mehen kladoček, pa je tolkul, pa se je razpočel in so ga potem odpeljali v bolnico in je tam umrl. To je bilo v 6:30 zvečer, ob 9:00 je pa že včel. To je bil vaš brat? To je bil moj brat, najmlajši. Kaj pa starši, od čega so živeli? Ja, ata je še v bolnici? Še v bolnici delal. Mama je bila pa doma? Mama pa doma. Aha. In kako se spominjate začetka vojne, prihoda Italijanov v Ljubljano? O, to je bilo pa res nekaj čudenga. Vi ste bila v centru tam pri uršulinkah, ne? No, to so prišli na Veliki petek, so prišli v Ljubljano. Ja, to je bila taka zadeva. Vsi smo vežali, smo rekli, kaj bo pa zdaj, Italijani so tukaj. A ne, pol v nedelo je bila pa tista bomba, ki je eksplodirala. Ja, je bilo pa spet vseh narobe. Kako se... To je bilo 7. aprila. Kako se spominjate prihoda Italijanov, pa potem vojne naprej? Je bil mir v Ljubljani, ko so prišli Italijani? Kakšno je bilo? Oh, čudno je bilo. Čudno je bilo. Ampak vi ste šolo imeli naprej, ne? Ja. No, takrat sem že delala. A, ste že delali? Sem že delala. Jaz sem naredila 4 gimnazije, potem sem bila 1 leto, sem še šla v 5., ampak nisem zdelala. Sem pa ostala doma, pa ali sem pa dobila v konzumnem društvu delo. Sem pa tam bila v pisarni. Kot tajnica? Ja, vse smo bile 4 dekleta. Ja. Kakšno je bilo vzdušje v konzumnem društvu? Ravnatelj je bil zelo veren človek in je bil zelo naš, a ne, ja. Ampak drugi pa niso vsi bili. Glavni poslovarja, on je bil zelo, zelo dober in tudi naš. Ampak drugi so bili pa mal tako, no, si veste, tako skrbeh so bili, pa niso bili 100-procentni, da je to vse skupaj prav.
je en dan ravnatelj prinesel v pisarno tiste liste, ki so bili napisani umor, a ne, da to je, da je to velika zadeva, a ne, da se to ne sme goditi. Pa so tako čuden gledali vse to. Jaz sem jim pa rekla, svede, ko bo Ljubljanca rdeča, takrat boste pa razumeli, koga je to. Kako se vi spominjate začetkov osvobodilne fronte v Ljubljani? Tam kot zunaj društvo bilo eno močno gnezdo, ne, osvobodilne fronte? No, ne odravnateljna. Ne odravnateljna, ampak spodaj, vaše kolegice, kolegi. Ja, so bili tako špiga švaga. Niso vedeli, kam naj se obrnejo. Ja. Je tako bilo, čuden je bilo. Jaz sem bila najmlajša, one so bile vse starejše. Ena, ki je bila blagajničarka, tista se je v tistem čas poročila, je šla v Tržič. Aha, na Gorenjsko. Ja. Drugač pa, ja, si bilo težko, a ne, zmeri je kakšen na nov bil ubit, tako da so rekli, ja pa kaj je storil, da so ga ubili, a ne. Drugi je pa rekel, nekaj je že mogel, da so dobili, a ne, razlog, da so ga ubili. Se spominjate umora doktorja Erliha, Banana Tlačna? Ja. Kaj se je govorilo ob teh umorih? Oj, ja, vse to smo se pogovarjali. Jaz sem bila pa kar tih, a ne, meni so rekel, ne bom tih, ne, in kar preveč ne jezikam. Svide, a ne, so se bali, če bom prav preveč jezikala, bo na robi. Ampak, jaz sem bila pa pri organizacijah. Pri Fari sem bila aktivna. V Mostah? Ja, pri Sveti družini. Potem smo imeli katoliško akcijo, misijonski krožek. To sem bila povsod zraven. Pri pevskem zboru na koru. A ne, to je bilo, kar naprej si bil od doma, tako da nisi bil velik doma. Potem pa je, tisti dan, 5. maja, sem jaz večer, dopolne sem pomagala v eni trgovini in je tista rekla, nocoj bomo šli od doma. Smo že dobili opozorilo, da naj gremo od doma, da bojo prišli partizani v Ljubljano. Ampak kaj je rekla, zakaj bojo šli od doma? Zato, ker partizani pridejo. Ja, ampak so se bali? Kaj partizani so pa bili za komunisti. To ste vi stalno govorili doma? Ja. Je oče bil aktiven kaj v tem to? Ne, ni bil. Ni bil politično aktiven? Ne. Samo ste bili proti komunisti? Ja, jaz sem pa jezikala. Aha. Ja, a veste, tako je bilo, ko sem odšla, da so, ki so prišli komunisti v Ljubljano, so prišli v našo hišo in so vso hišo pretolke, če sem jaz kje zazidana. A tako je bilo? Ni šla vsa družina vaša? Ne, samo jaz sem šla. A samo vi? Ja. Oče in mati so ostali doma? Ja, mama je rekla, ne smem jeti. Kaj pa oče iz dela prišel zvečer, je pa rekel, samo hiter pet. Je rekel, nič ne čakaj. Mama je bila razočarana nad njim. Kaj ste vzela s sabo? Jo, za probleč, pa en kos kruha je mama odrezala, pa en jabuk za povod. To sem jaz imela. Ampak ste vedela, da odhajate za dolgo časa, ali ste mislila, da pridete nazaj? Ja, to sem pa vedela. Zato, ker mi je tista, ki smo skupaj delali, pa je povedala, je rekla, moraš imeti malo obleke seboj, malo za preobleč, pa brisačo, ampak ni rekla žlice, pa kakšno posodo, to pa ni povedala. To sem pa poli videla, to je bila sobota, zvečer ob 6. smo se zmenili, kje se dobimo,
Pa so dekleta že šle, niso mene čakale. Pa sem pa videla, da grejo iz Mariupolja, so pa rekli, kar se nam pridružite, ker sem postokala, da dekletni, ki smo se zmenile, da bomo šle skupaj. Pa pa pridemo v Mengeš, je bil pa tam fader Majač, pa je rekel, ja, tvoje punce že spijo, je rekel, da le pa ne bom okrog kloštra hodil, da bi še ti noter prišla. Ti kar s temi bod skupaj, zjutraj te bom pa že najdu, da boš s svojimi skupaj šla. Takole je bilo, to je bila prva noč. In potem ste šli preko Kranja, verjetno, Tržiča. Kako no, je potekalo? Ne do Kranja, do Čakik, kaj je že bilo. Oh, ena taka, ena vas je bila. Cerkle? Do cerkle smo šli. Ko v cerkle pridemo, pa začnejo študirati možakari. Joj, pa nimamo žene s seboj, kako pa bo to? Pa če bo dolg časa, kako pa bo to? Pa kako bojo pa žene lahko odgovarjale za nas? Pa so pa rekli, ko bi šle ene tri punce v Ljubljano, pa nesle našim ženam pošto. Zdaj pa spet smo se pa tri zmenile. In smo bile vse tri, da bomo šle v nedelo popovne, ampak oni naj ne preskrbijo, da bomo lahko šli čez mejo. Tam na Šentvidu, ki so tam imeli svojo postojanko Avstrijci. Pol so nam dali, so tiste papirje dobili, so nam dali tisto, mi smo šli v ponedeljek, zjutraj ob sedmih smo šli iz cerkelj v Ljubljano, smo prišli v desetih v Ljubljano, a oben smo pa že šli nazaj. Na cerkle? Ja, na cerkle. Pa smo pa vzeli še, ker smo videli, da rabimo eno posodo, pa žlico. Kakšno je bilo vzdušje, gospa, v Ljubljani, ko ste se vi spet vrnile? To je bilo ravno v odhodu Nemcev, pred prihodom partizanov. Joj, to je bilo čudno. Čudno je bilo. Tako da smo hitele, da gremo nazaj. Smo prav hitele. Aha. Vi ste pošto oddale, pa ste šle potem tako nazaj. Ja, vse, pa domov smo šle doma. A jaz ste šla ponovno v Moste? V Moste, ja. In potem spet? Pa nazaj spet čez... čez Šentvid, pa na Gorenjsko. In potem naprej? Ko smo pa kaj prišli v cerkvah, jih pa že ni bilo, so šli že naprej. Pa smo tam prenočili, smo šli drug dan v Tržič, iz Tržiča so že šli naprej. V Tržiču smo pa vedeli, da je ena naša blagajničarka bila, da je tam se med svoji vojsko poročila in smo šli pa k njej. Tako da smo pri njej prenočili. Pol smo šli pa drug dan pa naprej, pa gor v hrib, da smo prišli gor do vrha, do Ljubela. Kako so vas ljudje gledali v Tržiču kot begunce? Ja, samo čez noč smo bile. Aha. Nič več. Kaj pa ob prehodu ste šli čez prelaz ali skozi predor? O, to je bil pa, sem pa jaz mojega bratranca srečala, on je bil pa pri legiji. Aha. In je rekel, nič se ne boj, bom že poskrbil zate. Pol je pa on dobil tam, ki so šli srbski četniki. Pa jih je prosil, če bi vzel dekleta čez prelaz noter, a ne? Tam je bilo pa vse v vod in so nam dali še tiste svoje plašče, da nas ne bi vzebel. Dali so nam tudi kumis, namazan z špehom, tako da smo imeli prav lepo. So bili zelo prijazni, zelo dobri. In smo šli, da je bilo pa 16 let. Ste stalno skupaj? Ja, ne z vsemi. Tistih 16 je bilo pri legiji. Aha, aha.
A za tiste je poskrbel, pa je pa še za nas tri poskrbel. Tako da smo lahko prišli skozi predor, da ni bilo treba nič po tisti vodi hoditi. Ja, ja. Smo bili na vozovih. In potem ste se spustili dol v Borovlje? Smo šli dol skozi. Imeli smo kolesa. S kolesi smo šli v doma. In smo poli s kolesi tudi poli tam prišli na Koroško. In poli smo bile pa tam na Koroškem v Vetrinje. V Vetrinje smo prišli, to je bilo glih na nebo vhoda. Je bil praznik. Ena je bila zelo aktivna od naše skupine. Tista je rekla, moramo jeti hiter, da praproti dobimo, da bomo vsaj praproti imeli, da bomo praproti spali. Ker ni bilo nič. No, pol so šle, so nabrale praprot, ena je imela eno rjuho čez, druge smo pa kar pogrnile naše reči, pa smo se gor na tisto ulegle. Joj, je bilo tako čudno, ampak smo bili tako veseli, samo da smo se rešili. Ja. Pa žlice pa posodo ste pa imeli, hvala Bogu, ne? Ja. Posodo. Kuhali so pa iz skupnih kotlov potem nekaj, ne? Kasneje. Ja, so skuhali, ja. In tam je bila ena velika dvorana. Ja. Tisto dvorano so nam odprli, da smo tam lahko si pomagali, da smo tam spali. To je bilo velik plus za tisto pot, ki smo jo naredili. Zares velik. So vas fantje spoštovali? Ja. Ja, je bilo v redu vse. Ja. In potem je bilo normalno življenje. Kaj ste počeli? Čisto normalno. Ja, pevski zbor je bil, so prijeli. Tam so mi je, ampak poli, ko smo zvedeli, kam je vse to zašlo, kam so šli domobranci. Še to zadnji dan smo prosili fante, naj ne hodijo nazaj, naj počakajo. Zakaj grejo nazaj? Kaj so rekli? Ja, so rekli, drugi so šli, gremo še mi. Ja, se gremo v Italijo. No, smo rekli, kaj pa če nagreste? Ja, pa vse gliče, kar šli so. Tudi, ko so vedeli, da ne grejo v Italijo, pa so rekli, kamer so šli, drugi bomo pa še mi šli. Takle izraz je bil poli. Tako so se počutili na tleh, a ne? Ampak vi ste se tudi bali, da bodo vas vrnili. Če ne bi bilo profesorja Meršola, bi verjetno tudi vi končali v Jugoslaviji, ne? Ja, in gliš tako, da nismo šli. Je pa ena imela brata, brat je pa rekel, no, kamer nagreste, boste kar tukaj počakali, kamer bojo šli, vsi te druge boste šli, pa še mi. In pa smo pa, a ne, smo rekli, ja, si ima prav, si ne vemo, kam grejo. Kaj je bilo pa potem, ko so matere, žene, sestre izvedle, da vračajo, kaj je bilo? Kako je bilo hudo. Kako je bila polna cirko, vsi si ne morate mešati, kako joka je bilo, kako je bilo hodo, joj, ja, zares hodo. Tako smo molili, tako smo prosili, da bi se vse dobro rešil, pa je bilo taka huda zadeva. Ja. Ja. Dokdaj ste potem ostali? Do septembra v Vetrinje? No, na svetega Petra pa Pavla smo šli, so nas pa upali, da gremo, nekaj jih je šlo v špital, nekaj pa v Lijenc. In pol jaz sem šla v Lijenc. Najprej so rekli, da bom šla v Kellerberg, pol pa so rekli, no, jaz nisem hotla, ker v Kellerberg je. So rekli, no, greš pa v Lijenc, pa sem šla pa jaz tudi z drugimi. Ampak sem lahko sedela pri šoferju. Sem rekla, zdaj pa, če bo zabil kečes, bom pa hitro vam skočila. Ampak ni, je bil zaprav možakar. In potem ste prišli v Lijenc, kakšne imate spomine na Lijenc, taborišče v Lijencu?
Je bilo lepo, je bilo tam gor v Pegacu. So skrbeli za nas, so kuhali. Tako da smo šli po menažo, smo rekli menaža. Ampak tudi kulturno življenje ste imeli, ne? Pelske ja. Zbore pa to. Ja, ja. Duhovnikov ja. Ste imeli pa tako in tako zelo veliko, ne? Zelo velik, ja. Zelo velik. To je bil največji čudež, da je bilo toliko ljudi, pa toliko duhovnikov. Ste dobila kakšno delo tam v Pegecu? Ja, sem bila v pisarni. Aha. Je pa gospod Filigoj je bil v zadružni banki in je mene poznal, ker sem jaz nosila denar v zadružno banko. Uh-huh. Iz naše pisarne. Ker smo mi 11 trgovin je bilo v Ljubljani, ki so bile pod Kupcmurjevim vodstvom. Ja. Ker je bilo od zuni, je samo še Nova Vas bila, pa Devic Mariupolje. To drugo so pa vse Nemci zasedli. Ja, ja, seveda. Ja, ki je bilo v Tržiču, je bilo Makole, Prevalje, tam so bile. Gorenjske in Štajerske, ja, ne? Ja. In potem v Lijencu, kdaj ste ostala v Pegecu? Poli sem pa ostala. So rekli, bom v kuhni pomagala. Jaz pridem v kuhno, rečejo, da ne grem mimo kotla. In v tistem sem jaz padla, roko pa v kotu utaknila, v vrelo vado. In potem sem bila pa cel teden riva, ker sem imela vso roko v mehurjih. Od prstov pa do komolca. In potem pa so me tisto zdravili. Sem bila cel teden pod kontrolo. Potem po tistem so pa začeli še tiste, prej so že ta glavne že dol poslali v špital. Ampak nekih je še gor ostali v Lijencu. In med tistimi sem bila še tudi jaz, pa lepo počas smo prišli na vrsto, da smo šli še mi v špital. Kakšno je bilo življenje v špitalu, v taborišču? Ja, je bilo, vse je bilo. Neki novi hiš so tam naredili, novi, no, ne hiše. Ja, vse je bilo. Za nas so bile hiše, to so bile koče. Ampak je bilo, ta gorn prostor so bili lepi prostori. Ta spodn prostor pod cesto so bile pa štale in daj so mogli ljudje vse to počistiti pa lepo razmejiti, da so lahko počivali, a ne, je bil velik del tisto. Ampak opisujejo drugi tudi, da je bilo zelo snažno taborišče, zelo lepo urejeno. Je pa bilo, ja. Ja, ampak ne tam spodaj, tam so bili konji noter. Je bilo še vse umazano. V taborišču, ne? V taborišču, spodni prostor. Uh-huh. Tisto je bil vas umazan. Tisto je bilo treba vse počistiti, potem so šele lahko ljudje noter prišli. Zgornji prostor je bil pa čist, tam je bilo pa lepo. Ja. Si večina, ki so po pisarnah delali, so bili v ta zgornjem prostoru. Jaz nisem bila, jaz sem bila v ta spodnjem. Kako da ste pristala v Ameriki? Ste se pisala kam drugam najprej ali vam je bilo takoj, da... Kaj sem še jaz imela. Jaz nisem bila v Iro sprejeta. To je bil velik križ. Potem so me pa poslali v Rim. Če bi bila v Rimu lahko sprejeta, ker v Avstriji so rekli, brat je doma, on je lahko doma, tudi ti lahko greš domov.
ampak niso pa povedali, da je brat bil cel mesec zaradi mene zaprt v Kremžarjevi kleti. Je bilo pa v eni sobi 40 možakarjev tam not. Kaj so vam očitali vam? Zakaj so brata zaprli? Z bratom niso nič, ker brat ni bil nič tako aktiven. Ampak jaz sem pa zmeri jezikala. Aha. In potem so njemu očitali zaradi vas? Ja. Uh-huh. Ja. Kaj pa očeto in mamo so kaj preganjali? Očeta. Ko nisem bila jaz doma, so vzeli očeta pa brata in sta bila zaprta cel mesec v Kremžarjevi kleti. V eni sobi je bilo 40 možakarjev. Potem so jih spustili? Pa so jih pa spustili, ja. In vi ste šla potem v Rim iskat begunski status? Ja, nisem bila gor sprejeta, sem šla v Rim. V tistem sem pa dobila pošto, da sem gor sprejeta. Sem šla pa z Rima nazaj gor in v tistem času je bilo tudi v Rimu, da sem sprejeta. Na dveh koncih. Pa sem kar tam na Koroškem ostala. Nisem šla nazaj. In potem tam ste sedela v papirje za Ameriko? Tam sem pa lepa čakala, da sem prišla na vrsto, da sem, a ne, je pa pole na družita, ne bi varila, na Gilbertu je bila, ko je rekla, da bi me vzela. So bili garanti oni? Ja. Ja. Ma ste jih poznala? Nič. A, nič? No. Čisto nič. In potem kam ste šla? V Bremen? Ste šla iz Bremna v Ameriko? A je bil Hanover, a ne sem vem, kjera. V Nemčijo nekam? Nekam, ja. In potem z ladjo čez ocean? Ja. Ko ste prišla v Ameriko, ste znala kaj angleško? Nič. Se še danes ne znam. Veste, kje sem se največ naučila, ker sem učila otroke slovenščino. A v šoli? Potem ste prišla v Ameriko, v katero pristanišče? V New York ali kam drugam? Iz New York, iz Nemčije smo šli v Hanover, v Halifax. V Kanado. Tam je bilo velik deklet iz Češke pa iz tam iz tistega konca. In so one šle tja gor. Tako da se je spraznilo precej, ko so te dekleta odšle. Pa so nas pa pelali pa v New York. In takrat je bil grozen vihar. In se je ladja kar vrtila. Joj, nismo smeli nekamer nič. Vsi smo bili v kabinah, pa čakaj, ko ga bo ratel iz tistega. In potem ste prišli v New York in tam? Pol smo pa šli pa na soboto, v polne, smo prišli v New York. Zdaj so pa oni imeli pa angliško soboto, da niso pa v polne delali, pa nas niso sprijeli. Smo bili pa še čez noč tam, pa še celo nedelo, še ne v ponedeljek so nas poli sprijeli. Ja, ampak je kar bilo. A mladi ste bili, ne? Ja. Pa družba bila verjetno fajn, ne? Ja, smo bili, ker smejali smo se, pa ker vzeli smo za dober. In od tam ste šla potem v Minnesota? Potem sem šla pa v Minnesota. Ja, čakajte, prišla sem 24. aprila v... 24. aprila 50 ali 49? 50. 50. Sem prišla v New York. Takrat sem... Ne. Ja, sem prišla v New York, potem sem šla pa ob 7 zvečer, sem se celo noč vozila, da sem prišla drug dan ob 2 v Chicago. Tam so me že čakali, da so bili z mano, da ne bi se kaj narobe naredili. Ena od lige, liga je bila takrat aktivna in je čakala me. In je bila do 7 z menoj. Jaz sem nič angliško, nič slovensko. Ja. V 7 zvečer je šel vlak v Minnesota in
Drugi dan zjutraj, pol osmih je prišel pa na Evelet. Tam so me pa že čakali eni prijatelji od družine, tako da so me z avtom zapeljali na Gilbert. Si to je čisto blizu. A je bilo kaj Slovencov takrat še, ki so govorili slovensko? Ja, takrat je bilo veliko nas. Že, ampak so govorili še slovensko, ker to so bili staronaseljenci, da? Staronaseljenci in so se zelo lepo, zelo so bili, dobri so bili, zelo dobri. Ja. Ter ste tam živela pri njih? Ja, sem bila tam, to je bilo 26. aprila sem prišla na Evelet. Potem je bil pa sneg vsako jutro. In omraz, ne? Ja. Ja, pozna pomlad. Vsako jutro sneg, nov sneg. Potem je sonce posjalo zvečer, ga ni bilo nič več. A drugo jutro pa spet sneg. To je bilo cel maj. Joj. Še maja je snežilo. Cel maj. Lepa. In konc maja je, kaj je tist praznik ameriški, je bilo še vse ledeno v gvališču. Joj, je bilo tako čudno. Seveda. Potem ste najdla službo tam? Ja, pol sem pa bila tam, čakajte, do februarja. Pa sem pa šla v tovarno, ko so delale Aero spodne hlače. In pa sem pa tisto delala, ampak ne dolgo, je bil pa ne izlet, romanje je bilo v Le Monde. Aha. Smo šli pa v Le Monde. Pri Chicago, tam so bili frančiškani, ne? Ja, ja, si so še. Ja, so še. Ja. A je bil takrat že Pater Vendelin Špendov? Je že bil takrat? Ja, ja, je že bil, ja, ja. To je bilo romanje, to je bilo prvo, roman je pravzaprav, ja. Oh, je bilo lepo, tista velika soba je bila tako polna, nas je bilo zelo veliko. Ja, ja, seveda. Od vseh strani so prišli. Aha. Ja. In da se spoznala moža tudi tam? Ja, takrat sva se srečala. On je mene poznal, jaz pa njega nič. Iz Ljubljane še? No. Že iz taborišča. A, iz taborišča, iz špitala. Ja, ja. Vse sva se pisala, pa sem jaz rekla, ko pa jaz vem, koga je to za eno reč. In najbolj, da nič napišem, pa nisem nič odpisala. Tako da pol leta ni bilo nobene pošte. No, pa se pa srečava v Le Montu in ja, je pa mal iskra začela svigati. In potem smo se pa smenila. Je pa še prišel v Minnesota, je bil tam en teden, tako da smo se malo bolj srečali. In poli so pa, je pa spet, ki je bilo romanje, smo šli v Le Monde in smo se poli tam. Pol smo se pa poročila 6. oktobra. To je bilo vse na hitrco. 50 leta, isto leto. O, to je pa res hitro. In potem sem živela kje, v Minnesoti? No, no. Ja, samo en teden še. Aha. Pa smo pa šli v Cleveland. Aha. Ja. Kakšen je bil Cleveland takrat, ko ste vi prišla? Takrat so glih delali to veliko cesto. Kaj je že, ki je ob vodi. Bulovar. Aha. Bulovar so delali. Tako da sem prišla, ko je bila cesta, ni bila še cela narejena, ko sem jaz prišla. Poli so do konca narejena. A je bil Cleveland takrat še precej slovenski verjetno, ne? To pa zelo, zelo. To pa zares zelo. Vse tele okrog, si sem jaz precej tukaj v tem koncu živela, preci. Aha. Ja, so bile trgovine, so Slovenci imeli.
Slovenci so živeli. Ja. Ste lahko tudi v trgovinah naročali slovensko in tako, ne? Ja. Ja. No, je bilo zelo dobro, zelo dobro. In so bili prijazni ljudje, lepo prijazni.